Jaz sem tudi večkrat povedal, da se čutim kot strelovod v tej družbi, v tem času krize, kot strelovod, na katerega letijo kritike, ki so upravičene, in tudi kritike, ki niso. In treba je potrpežljivo vzdržati to situacijo, zato ker, če bi jaz postal nestrpen, gospa Šeruga, potem bodo toliko lažje postali nestrpni tudi drugi. Se strinjate?